Dobrodošli, pozdravljeni vsi skupaj v ponovni oddaji Prebujenje 9. Ni dolgo, kar smo se videli. Danes je z mano nova gostja, dr. Tanja Pija Metelko. Dr. Tanja Pija, pozdravljena. Juhanet, pozdravljen. Naj te nekaj vprašam, no? Kar te še prej nisem uspel vprašati. Te Izvolite. kličejo Tanja Pija vedno skupaj, ali Pija Tanja, ali samo Tanja, ali samo Pija? To me toliko ljudi vpraša, jaz pa rečem, glej, kot ti je ljubše. Jaz imam obe imeni, tako da Tanja sem najbolj navajena, to je res. Tanja Pija mi je pa najbolj všeč. Ok, to se pravi, če mi dovolite, bi kar najprej našo gostjo predstavil. Tanja Pija je doktorica znanosti in uči praktična znanja nevroznanosti že skoraj 20 let in je specialistka za komunikacijo, medijatorka, trener in coach Sloveniji in tujini. V 20 letih se je nabralo preko 15.000 ur seminarjev in usposabljanj z področja osebne rasti, poslovne rasti in tako naprej. In Tanja Pija uči tudi delavnice dr. Joe Dispenza, izobražala se je tudi pri Tonyju Robbinsu, T. Harv Ekerju, Bobu Proctorju in drugih. Je certificirana trenerka in svetovalka dr. Joe Dispenza v Sloveniji, edina, in deluje v okviru njegovega podjetja NeuroChange Solutions. Njegova učenka je že peto leto. Izvaja avtorske seminarje in retrite dr. Joe Dispenze za posameznike, organizacije in podjetja. Je mama trem otrokom, raziskovalka ter kreatorka življenja in to troje jo bo večno inspiriralo. Evo, zdaj kar berem iz naše strani. Zdaj bi pa predstavili tudi mogoče dr. Joe Dispenzo, ki v bistvu ga ti nekako zastopa s svojimi znanji, s svojimi programi in stvari, ki jih učiš tukaj v Sloveniji, ker ta znanja prinašaš v slovenski prostor. Dr. Joe Dispenza je že kar poznan v Sloveniji preko svojih knjig Placebo ste vi, postanite brezmejni in odvadite se biti to, kar ste. Je učitelj, ki predaja praktično znanje nevroznanosti po celem svetu, v več kot 35 državah. Njegovo učenje sega na področje kvantne fizike, nevroznanosti in epigenetike. Uči nas, kako preseči omejujoče vplive naše okolice, naših vzorcev in nas samih in kako to spremeniti in preseči, da pogojimo telo na nek nov način in da bomo živeli tako, da dosegamo brezmejne rezultate. Znanje potem na svojih programih in retritih z ekipo neodvisnih znanstvenikov izvaja meritve na možganih ljudi, kar je podlaga za njegova praktična učenja. Evo, predstavili smo tebe, Tanja Pija, predstavili smo Joe Dispenzo. Mogoče še predstavimo tudi mogoče na začetku našo oddajo Prebujenje 9, tisti, ki ste prvi z nami. To je oddaja, ki je že 22. epizoda v bistvu in namen oddaje je širiti neka znanja, ki mogoče niso tako javno dostopna, ki so nevsakdanja in to je namen te oddaje, da širimo znanja, ki opolnomočajo ljudi, da jim, bi rekel, odpirajo zavest, dajo neke drugačne poglede, jih opolnomočajo, da živijo življenje, zadovoljstva, znanje, ljubezni, zdravja in tako naprej. Tako da, ok. Neč, greva midva, Tanja Pija, kar na prvo vprašanje oziroma na tematiko, ki jo bomo danes obravnavala in to je, kako transformirati življenje na kateremkoli področju s pomočjo nevroznanosti, epigenetike, kvantne fizike in tudi neke konkretne načine bomo predstavila oziroma boš ti predstavila, kako to narediti. Ok, mogoče čist prvo tako vprašanje, kako ustvarjamo našo osebno resničnost, naše življenje in mogoče tudi, kje so tiste ovire, ki nam povzročajo ono težave, ko je neka sprememba, mogoče malo trdovratna, da jo spremenimo. No? Ja, to dvoje nas najbolj zanima, ne? Kako po eni strani ustvarjamo naše življenje, se pravi tisto, kar si želimo, ne? Tisto, kar želimo postati, tisto, kar želimo biti, tudi kar želimo imeti. Ne? In potem, kadar nam ne uspeva čistko, seveda se sprašujemo, zakaj pa ne, ne? Kaj pa
Kaj pa mi preprečuje, ne, katere okoliščine, katere stvari, ali pa mogoče enkrat potem pridemo do tega, seveda, da tudi jaz sam, ne. Če kar začnem s tem, kot pravi dr. Joe, ne, že sam si rekel, osebna resničnost, on tako imenuje naše življenje, ne, ker to ni nekaj objektivnega, to, kar mi živimo, ampak je seveda subjektivno, ne. Mi doživljamo svoje življenje skozi samega sebe. In zato on to imenuje naša trenutna osebna resničnost. In on pravi, da našo osebno resničnost, se pravi naše življenje, sestavljajo naše misli, naša dejanja in naša čustva. In to sestavlja našo bit, in skozi to mi potem dojemamo, doživljamo naše življenje. In kaj vpliva na naše življenje? Točno to troje. Ne? V prvi vrsti naše misli. Jaz tako rečem, da kdorkoli se je ukvarjal z osebno rastjo in bral kakšne velike ljudi, ki so pisali o tem, kako kreirati, kako ustvarjati, je zagotovo prišel do tega, da vse se začne v našem umu in v naših mislih. Ne? Torej, vsaka misel, vemo, da ima svojo vibracijo, svojo frekvenco, ki jo nosi na sebi. In to je tisto, kar mi pošiljamo ven. Ne? Se pravi, naša osebnost, to, kar mi smo, sestavlja elektromagnetno polje in z mislimi ustvarjamo valovanje, z našimi čustvi, z našim telesom pa magnetno. In to je skupaj elektromagnetno valovanje, ki potem vibrira, oddaja in seveda zunaj se pa odziva tisto, kar je na isti frekvenci. Ne? Tako da pri naših mislih se vse začne, seveda je pa tukaj takoj zatem pomembno to, kaj mi čutimo, ne? Katera čustva gojimo, kako se počutimo, katera čustva dejansko v sebi razvijamo in jim pustimo živeti. Ne? Ker 90% misli naših, tistih, ki jih imamo, ne, to so raziskovali tudi dr. Joe, je iz dneva v dan istih. Torej, če in dokler mi mislimo iste misli, je povsem normalno, da ostaja enaka naša osebna resničnost, ker ostaja enaka naša osebnost. Torej, dokler ne spremenimo naših misli, dokler ne spremenimo naših čustev, bomo mi ostajali enaki in s tem tudi naša osebna resničnost, kar je naše življenje. Zdaj tukaj pa še nekaj, ne? Vse do tega bova še prišla, ampak mogoče samo en stavek zdaj na začetku. Mi zelo dobro vemo, ne, da samo, jaz rečem, tistih ubogih 5% je našega zavestnega uma. In 95% je nezavednega uma. In ko se mi na racionalni ravni odločimo, zdaj bom pa nekaj spremenil, ne, v smislu, ne vem, za novo leto večina ljudi oziroma pred novim letom si zadaja neke cilje, neke drastične spremembe, ne, kaj bodo dosegli, dokdaj bodo dosegli in seveda želijo to čim prej doseči. In to traja nekaj dni. Ne, nekaj dni ni težava vzdržati karkoli, težava je na dolgi rok. Zakaj? Zato, ker vmes se nam oglasi naš nezavedni um. Se pravi, tistih 95%, ki reče, ups, ne, to pa ne bo šlo tako. Ker teh 95% so naši nezavedni programi, torej vse tisto, kar se je v nas nalagalo od našega rojstva, že malo prej, ampak dajmo reči od našega rojstva, vse, kar smo slišali, videli, čemu smo bili priča, do 6. leta brez analitičnega uma, ker ga pa če nismo imeli razvitega, je torej direktno šlo vse v naše nezavedno. In še potem naprej. In to so programi, ki so tako močno usidrani v nas, in ker se imenujejo nezavedni, pomeni, da se jih mi niti ne zavedamo, in ker ne vemo, da jih imamo, jih tudi ne moremo kar tako spremeniti. Kako jih spremenimo, do tja pa še prideva. Ja, v bistvu, to je zelo, se mi zdi, ena taka temeljna stvar, ki si jo zdaj izpostavila, ne? Ker marsikdo bere knjige, se trudi, ne? Bi rekel,
vlaga fulenga napora v to, da bi naredil neko spremembo, da bi se premaknil na nekem področju naprej, ampak včasih se zdi, da se vrtimo kar v enih, bi rekel, enih in istih krogih. Vedno pridemo nekam, pa se vrnemo nazaj, pa pridemo nekam, pa se vrnemo nazaj. Ne? Zdaj, kako se loti te trdovratne podzavesti in kako jo nekako. Kako dostopa do tega, te globine v bistvu, ne? Ker je res, tako kot si rekla, niti ne veš, da imaš sploh omejitev, kako jo boš pa spremenil, ne? Ja, točno to. Glej, jaz tako rada povem čist par stavkov o tem, kaj je nezavedno, zato ker pa ljudje si zapomnejo skozi zgodbico in vejo, da je to nekaj takega, kar je zavestno skoraj nemogoče spremeniti. Ne? In to gre tako, ne? Jaz rečem, da kar povem zgodbo našega otroštva, ker je ista, ne? Je ista, ne glede na to, kdo so bili naši skrbniki. Smo se mi, ko smo se rodili, smo bili pač vsi dojenčki. Ne? In ko se rodimo, mi pridemo goli na ta svet, brez priročnika, kako živeti. Ne? To ne prinesemo sabo. Imamo seveda del našega nezavednega uma, stari možgani in tako naprej, ker so seveda vse te bistvene funkcije, zato da smo živi in ker nas ohranjajo pri življenju, to imamo, ne? Sicer ne bi preživeli. Ne? Mi nikoli ne razmišljamo in hvala Bogu, da nam ni treba, ne rečemo srcu, zdaj pa tako bi, ne? Zdaj se mi da pogovarjava, pa jaz ne rečem, da je 60 utripov na minuto bo v redu. Ne? Pa jetra, delajte to, kri, naj se poganja po žilah in tako naprej. To se naše telo samo od sebe počne, ker ima pač ta program. Ampak kako se obnašati, kako dejansko bivati v tem svetu, tega pa ne vemo. In zato, ker ne vemo, se učimo. In ker želimo preživeti, pobiramo, ne? Pobiramo, kako se to počne. Ampak, ko smo dojenčki in ko smo majhni, kaj je tisto glavno, ne? Da jemo, da dobimo dojko od mamice, ne? In ker ne znamo govoriti, začnemo mi jokati. In potem mamica pride, ne, nas podoji in mi si zapišemo v nezavedno, aha, če jaz nekaj potrebujem, želim, začnem jokati in to dobim. In pa je recimo naslednja situacija, ko nam je vroče. In imamo že un program in jokamo in mame ni, ker nas recimo ni slišala. In potem jočemo še bolj. In ker je mama daleč in nas ne sliši, začnemo kričati. In potem nas mama sliši in pride. In mi si zapišemo, ok, če je nekaj narobe, če nekaj res močno rabim, začnem kričati. Ne? In pa recimo gremo v vrtec in tam je en otrok, ki ima eno igračko in jaz jo želim imeti. In takrat že govorim in ga vprašam, če mi jo posodi, in on reče ne, ker se hoče pač z njo igrati. In potem mu jo vzamem. In potem si spet napišem, ne, v svoj priročnik, če ima nekdo nekaj, kar si jo želim imeti in jaz tega ne morem dobiti na lep način, mu jo vzamem. In to so recimo zapisi, ki so funkcionalni, ko smo mi stari, 6 mesecev, 1 leto, 2 leti, ampak zato, ker so nezavedni in ker so zapečeni v nas in tam ostajajo, jih mnogi ljudje, podobne, seveda adaptirane na odraslo življenje, ampak uporabljajo iste vzorce pri 20, pri 30, pri 40, pri 50 letih. In seveda takrat pa to ne funkcionira in takrat to ni nekaj, kar je v tem svetu zaželeno in socialno in sprejemljivo in dobro in prijazno in tako naprej. In dokler se mi ne zavemo, da to nisem jaz, ki sem, ne vem, neolikan ali pa grd ali pa nesramen, ampak da to izvira iz mojega nezavednega, do takrat na žalost tako delam, ker ne vem, da moram to spremeniti in da ne pomaga samo, da se bom rekla, drugič, ko pride, ne vem, tista zoprna tečna stranka, ne bom več tako reagirala, ampak bom prijazno in lepo. Mogoče na začetku gre, potem pa se vklopi ta nezavedni program. Ne? In ko se to zavemo, potem nam je jasno, da ni dovolj reči, to ne bom več počel, tega ne bom več razmišljal, ne bom več žalosten zaradi, ne vem, raznih dogodkov, dneve in tedne in mesece, ampak recimo 3 dni, ker ne gre, ker ne zmoremo. Enostavno ne zmoremo. In kaj lahko naredimo?
da spreminjamo te nezavedne programe. Ne? To pa ni tako hitro in to ni tako enostavno. Kar je pa dobra, dobra vest, je pa to, da se to da in da imamo urodja. In da to, kar si prej naštel, ne, nevroznanost, epigenetika, kvantna fizika, nevroplastičnost možganov, ki traja, dokler živimo, vse to nam omogoča, da se mi teh programov lotimo na način, da jih bomo spremenili, da jih bomo spremenili tako, kot mi želimo, se pravi, da bojo služili nam in ljudem okoli nas in da bomo to lahko naredili trajno. Ok, to se pravi, do zdaj smo izpostavila težave, ki jih imamo, oziroma tako, obstaja formula, to se pravi, obstaja formula za spremembo. Obstaja formula za spremembo teh, bi rekel, trdovratnih vzorcev podzavesti. In kaj je prvi korak mogoče? Pa ne vem, če se bo lahko to navezalo na moje naslednje vprašanje, ki sem ga hotel vprašati. No. Ne, oziroma te bom kar vprašal, no. Mogoče prej gremo na formulo, ker se mi zdi meni osebno ful zanimiva stvar. Tukaj imam pred sabo par mogoče istočnic, ki smo jih tudi navedla. Odvisnost od misli in čustev. Pa v bistvu ta, ker ogromno, ogromno ljudi danes čuti v svojem telesu ogromno enega stresa, ogromno ene tesnobe in skos moramo razmišljati, skos moramo biti v pogonu, skos je ono, ker zjutraj se zbudiš in že ti v bistvu dela avtocesta v glavi. Ne? Lahko je o tem spregovoriš. Ja, hvala, Nec. Evo, vidiš, že samo, ko si govoril o tem, ne, se vidi, kako si pol na koncu kar, ne, izdahnu ven eno težo, eno breme. Zato, ker dejansko je tako, ne, že ko rečeš beseda stalno, že karkoli je stalno prisotno, nas obremenjuje. Mi, ko se zjutraj zbudimo, ne, se pravi, spimo, sanjamo možgani, telo, naše celice, organi, vse v nas se regenerira. In prvi trenutek, čisto prvi, ko se mi zjutraj zbudimo, mi se dejansko ne zavedamo, kdo smo. Ne? Ali pa kje smo, ali pa kaj se nam dogaja. To se najboljše vidi takrat, ne vem, ko smo mi na dopustu, gremo nekam daleč, ali pa ko se vrnemo od nekje, ali pa z kakšnega službenega potovanja. Ko se mi zbudimo, moramo prav pomisliti, čakaj sem doma, sem v hotelski sobi, recimo, če je tema okrog nas. Ne? In potem začnemo spominjati, čakaj priletela sem nazaj, ok, sem doma, aha. In ko se mi začnemo spominjati, kdo smo, se navadno spomnimo težav, se navadno spomnimo izzivov. V smislu, kaj vse me čaka ta dan. Ne? Ta sestanek, tista stranka, ta službena pot, tistih 5 mailov, ki sem si jih včeraj pustil. In možgani so spomin preteklosti. In ko se mi začenjamo spominjati, svoje preteklosti, se pravi, ker problemi so se zgodili v preteklosti. Ne? Ko se mi začnemo tega spominjati, se vrnemo že v preteklost. Torej dejansko živimo že v preteklosti. In ko se potem zavemo samega sebe, se zavemo, se pravi, stanje, v katerem smo in kaj nas danes čaka in če se mi zavestno ne pripravimo na ta dan, takoj oddrvimo. Ne? Se pravi, se oblečem se to, ponavadi imamo neko rutino, pa ne mislim tiste pozitivne jutranje rutine, ampak rutino, ko ga se umijem, se oblečem, pojem zajtrk, ne vem, in vzamejo kavo za napot in grejo. In vse to nas že spravi v stres. In dejansko smo že v stresu. In raziskave so pokazali, da 70% ljudi konstantno živi v stresu. Se pravi, večino svojega budnega stanja. In to je grozljivo, ker noben človeški organizem, niti ali pa še najmanj človeško telo, ni narejeno za to, da bi konstantno živelo v stresu. Stresni odziv sam po sebi ni nič slabega, je dober, je nujen. Ne? Mi ga imamo za to, da nas opozori, ko se približuje neka objektivna nevarnost in da pripravi naše telo in um na to potencialno nevarnost. Ne? Včasih so bili, ne vem, tigri, kaj jaz vem, kakšne zveri
In ko ti to vidiš, seveda, ne, gre kri v okončine iz organov, iz glave, zato da pripravi naše ude, da bomo skočili, da bomo ne vem kaj naredili. Ampak če mi ves čas živimo v tem, naše telo ni narejeno za to, ne. Če pogledamo, ne vem, neko zebro, podobno funkcionira, ne. Ko ona vidi tistega leva, ona se pripravi na ta stres, odreagira, ne vem, zbeži, se skrije, karkoli. In potem, ko lev gre, in ona ni več v stresu. Mi pa, zaradi velikosti našega neokorteksa, kaj kar 40% naših možganov zavzema, smo sposobni se spraviti v stresno situacijo že samo na podlagi misli. Torej, mi lahko samo pomislimo na tisti sestanek in smo v stresu. Samo pomislimo na tistega šefa, si predstavljamo, kako bo reagiral na podlagi 20 ali pa 100 predhodnih sestankov in smo že v stresu, že 3 dni prej, od tistega jutra do sestanka, se pravi, koliko enih stresnih hormonov, koliko enega kortizola, koliko enega adrenalina se v nas izloči in vse to negativno vpliva na nas. Imel eno pod vprašanje zate. To se pravi, a je ta stres, ki ga mi danes po večini doživljamo, je to nek realen stres ali je to, bi rekel, psihološki stres, ki nastaja v naših mislih in kako zdaj to nekako obvladati, umiriti? Ja, le, če rečeva stres, stres je realen, ker stres si mi naredimo sami. Če pa rečeva strah zaradi neke prihodnosti, da se bo nekaj zgodilo, to je pa zelo imaginarno, ker tudi to so merili in 90% stvari, zaradi katerih se mi vnaprej in na zalogo bojimo in sekiramo, se ne realizira. Vsaj ne v taki obliki, ker mi si lahko karkoli predstavljamo. In mi si zelo pogosto predstavljamo najslabši možen scenarij. In recimo ena misel, če bi mi samo pomislili, aha, šef bo danes jezen in se bo razburil, ok, bom že shendlal, to je vse v redu. Ampak mi začnemo pol razvijati zgodbo. Ok, se bo razjezil, bo rekel to in me bo postavil v to situacijo. Kako bom se reagirala, kaj če bom zmrznila, kaj če ne bom znala, kaj če bom rekla kaj, kar bo narobe. In mi to pletemo, pletemo, pletemo in vsaka nova misel, ne, vsaka misel povzroči čustvo. In vsaka misel sproži v telesu odziv. In ker je misel za mislijo, je odziv za odzivom. In če so te misli stresne, potem smo mi lahko cel dan v stresu. Torej, ta stres je zelo realen za naše telo, vendar nepotreben. In tisti nepotreben zato, ker nastane zaradi nekih situacij, ki si jih mi predstavljamo, zaradi katerih, ki se jih bojimo, da se bodo zgodile in kako se bodo zgodile. Ok, kako to presežemo? Oziroma, kaj je zdaj tisti prvi korak, ki ga lahko naredimo? Ne? To se pravi, ok, Ja, smo zdaj v tem, bi rekel, filmu, ki se nam vrtijo po glavi ne samo misli, ampak črne misli, ne? Ki nam povzročajo stres, ki nam povzročajo strah, tesnobo. Je to nek kolo, ki se je začelo vrteti, pa neka, bi rekel, snowball, to se pravi, snežna krogla, ki se vrti in bolj ko se vrti, večja je. Zdaj pa, kaj v bistvu narediti, ne? Kaj je tisti prvi korak, ki ga lahko naredimo, ne? Oziroma, smo že pri tisti formuli za spremembo, ne? Oziroma, kako zdaj obrnati te misli, kak jih, ne? Doktor Joe pravi, prvi absoluten korak je to, da se opazujemo. Ker kot sva rekla prej, če mi samo reagiramo in ker je 90% naših reakcij nezavednih, se niti ne zavedamo. Se ne zavedam, kako razmišljam, se ne zavedam, kako reagiram, dokler mi sodelavec ne pove, se ne zavedam, koliko časa gojim neko čustvo. In če ne vem, itak ne morem spremeniti. Torej, prva stvar je, da opazujem svoje misli, torej, kaj razmišljam spreko dneva, da opazujem svoja dejanja in da opazujem svoja čustva. In ko to vadimo, se pravi to samo opazovanje in samo zavedanje,
Naenkrat ugotovimo, kaj vse počnem, kaj vse mislim, kaj se čutim, kar prej sploh nisem vedel. Oprosti, je to lahko kaka vaja, ki jo lahko naredimo, ali si vzamemo čas zase, pa se usedemo, zapremo oči, ali Ja, niti ne, ko opasno. zapremo oči, ampak to pomeni, a veš, ko to začnemo delati, ne, mogoče bom naredila enkrat, pa pol, ne vem, 2 ure se ne bom spomnila. Pa pol se bom spet spomnila, pa pol se bom, ne vem, čez 1 uro spomnila. Ne. Se pravi, veš, enkrat, ko si rečeš, želim biti pozoren, vedno bolj si pozoren. In potem s časoma se ustaviš, že preden rečeš, se ustaviš, že preden narediš. Ne. Veš, to so tiste situacije, vse jih poznamo, ko nekdo začne nek stavek in pol se ustavi. Zato, ker pomeni sredi tistega stavka se je zavedel, kaj je želel reči in se odločil, da ne bo rekel, zato ker ni dobro. Ne? Torej, v budnem stanju, karkoli počnemo, enostavno, kot da bi sam sebe opazoval. Ne? Kot da bi bil nekdo drug, ne? Ki iz neke perspektive opazuje. Ne? Nec opazuje nejca, ne? Tanja opazuje Tanjo, se sproti zaveda. To je tisti prvi korak. Ne? Drugi korak, da se potem odločim, kaj želim. Doktor Joe vedno pravi, pišite si, napiši si, ko se opazuješ, tiste svoje standardne misli. Napiši se tiste svoje standardna vedenja in pa svoja čustva. In potem poglej, katere od teh misli želiš še naprej misliti jutri po jutrišnjem svoje prihodnosti, tiste, ki te podpirajo, tiste, ki spodbujajo tebe samega, druge ljudi, ki so pozitivne, ki so prijazne, tistih negativnih, ne, ki niti nikoli ne pridejo ven, ampak imamo tisti svoj notranji dialog, ne, ker mi vemo, koliko časa preživimo sami sabo. Ne. Zjutraj, ko se zbudiš, vse kakšno besedo spregovoriš, ampak večino časa mi preživimo sami sabo in takrat vrtimo te naše notranje dialoge. Ne. In časih so naučili, vse dokler nekomu drugemu nekaj ne narediš, ni težava, ni slabo ali pa ni greh. Ne. Nihče nas pa ni učil, da če ti sam pri sebi navznoter nekaj misliš, kar ni dobro zate, ne, ali pa grdo drugem, to tudi ni dobro zate, ne, da bo karkoli narobe, seveda bo, ne, zato ker ta misel vpliva na te, ker nosi vibracijo, nosi frekvenco, nosi sporočilo, sprošča hormone, ne, to so čisto kemične snovi. Prej si rekel, ja, pa nisem bolj prišla do tja, kako postanemo odvisni od svojih misli, ne. Vsaka misel v naših možganih sproži izloči določeno kemikalijo. Ne? Je nek signal. In potem ta signal potuje, nevrotransmiterju prenašajo po hrbtenjači navzdol do nadledvične žleze in nadledvična žleza izloči ustrezen hormon. To je pa že čisto kemično. In potem, ko telo izloči tak hormon, ker telo in um sta eno, sta povezana, možgani preverijo v telesu, kako se jaz počutim. In recimo možgani zaznajo, aha, jezna si. In to je signal za možgane, da sprožijo še več misli, ki bodo ustrezale temu čustvu. In potem sprožijo še več misli, ki spodbujajo jezo. In ker je še več teh misli jeze, vedno znova, se pravi še enkrat in ponovno vedno znova, nevrotransmiteri to prenašajo sporočilo, gre po hrbtenjači navzdol do nadledvične žleze in se zločijo novi hormoni stresa, nov adrenalin. In potem naši možgani spet preverijo in to se cikla in ponavlja, dokler mi zavestno in zavedno ne prekinemo teh misli, ampak začnemo misliti druge misli. In vemo, da adrenalin povzroča odvisnost. Ne? Od česa vse smo lahko odvisni, ne? Od športa, od tega, od onega, kar nam daje adrenalin in ko tega v telesu ni, gremo spet športati. Ali pa eni, imaš lep, imaš umirjen odnos, ampak če nekdo odvisen od adrenalina, bo sprožil konflikt, zato ker potrebuje ta adrenalin. Ne, da se hoče kregati, ampak njegovo telo potrebuje adrenalin in ker ga je navajen dobivati na ta način, bo ta način vzdrževal, dokler se ne bo tega zavedel in zavestno prekinil. No, in na ta način mi postanemo odvisni od svojih misli in postanemo odvisni od svojih čustev in od svojih vedenj.
In prej sva rekla na začetku, da to troje določa naše stanje biti. Torej, jaz postanem odvisen od življenja, ki ga dejansko sploh ne maram. Ga hočem spremeniti, ampak ga ne znam. In ker sem nezavedno odvisen od tega, ciklam vedno eno in isto. Ok, kak pa zdaj uiditi iz tega kroga ven? Ja, prvi korak. Ti učiš tridnevni seminar, ne, če se ne motim. Tridnevni seminar. To je licenciran seminar Joea Dispenze, ne? To je njegov avtorski seminar, avtorski tečaj, ki ga izvajam jaz kot ena izmed njegovih 120 trenerjev, ki nas je zbral, osebno izbral in usposobil, da praktična znanja, praktične veščine in orodja, ki jih je on zasnoval na podlagi nevroznanosti, učimo ljudi. Ker on je to ugotovil, ne? Njegove knjige, ki se jih na začetku naštel, so prevedene, mislim, da že več kot 35 jezikov. In ogromno ljudi jih bere, jih je prebralo, tudi pri nas. Ampak potem ugotavlja dr. Joe, da ne naredijo pa koraka naprej. Ne? Ker če preberemo knjigo, je to zelo, zelo dobra, vendar še vedno samo informacija. In če mi, in dokler mi, tega ne apliciramo v življenje, naše življenje zaradi dobrih informacij ne bo čisto nič drugačno. Ne? In zato je naredil ta seminar, se imenuje Spremenite svoj um, ustvarite nove rezultate, da mi pomagamo po tej njegovi formuli za spreminjanje, da jim pomagamo to implementirati in vnesti v življenje. Potem pa se ljudje začnejo spreminjati. Ker ta orodja, veš, so tako preverjena, on, verjamem, da ti poznaš tudi marsikdo, kaj nocoj z nama, njegovo življenjsko zgodbo, ne, kako se je po nesreču, kako ga je ena gospa z džipom zbila, ko je bil na triatlonu, kako je imel hude poškodbe, je bilo zelo, zelo verjetno veliko možnosti, da bo ostal hrom, bil je nepremičen, ni se smel premikati. In potem, ko je on ta orodja, ki jih zdaj uči, začel uporabljati na sebi, je obljubil tej kot on imenuje višji inteligenci, da ko bo ozdravel, da bo to razvijal in da bo učil ljudi po svetu, kako spreminjati svoje življenje. Na področju zdravja, na področju odnosov, na področju financ, se pravi, formula je itak ista. Ne? In on že od takrat je bil star 24 let, danes jih ima 58, 59, ne, 61 je imel, ja, par dni nazaj. Ves čas to raziskuje na znanstven način, tako da on na svoje retrite pripelje ekipo znanstvenikov, vse to miri pa zato, ker ve, da zahodni človek želi in potrebuje dokaze. Ne? Ker teh gurujev, ki pripovedujejo, naredi to, zamisli si to, začuti to in vesolje ti bo dalo, je ogromno. On pa to dokazuje in potem je težko to zanikati, ker moraš, ko je nek dokaz, ga ti lahko ovržeš samo z nekim protidokazom. In če ga nimaš, ne moreš. Zato toliko ljudi njega posluša, njemu sledi in to izvaja, ker ve, da je tudi znanstveno podprto. A lahko poveš, ko si rekla o tej višji sili ali pa ne vem, če je to isto kot kvantno polje, pa mogoče še kaj v kvantni fiziki, no? Ko se mi zdi, da je ta tematika kar zanimiva, ne? Ker vse je to fizika, ampak meji malo že na mistično potem. Ne? Pa tudi, ko sem jaz bral to knjigo, ne, on dejansko si je s svojimi mislimi, s pomočjo te vizualizacije njegove, začel telo fizično spreminjati. Ne? Ja, ja. Tako vlogo ima tukaj zdaj ta, bi rekel, kvantna fizika, no? Kvantno polje, ali kakorkoli se že to imenuje pri tem. Ja, ja. Res je to, kar si rekel, bom tako šla na kvantno polje, bi pa prej še dodala dva stavka na to, kar si rekel, kako je on to spremenil. Ne? On pravi, reče, ja, vizualizacija je tudi dobro orodje, ampak ni toliko močno. Najmočnejše je to, ko ti začneš živeti v svojih mislih, kot da si že. Torej, ni dovolj, da si samo predstavljaš, tudi ni dovolj, da si samo predstavljaš in čutiš, ampak da to tako živo doživljaš, da si predstavljaš, kot da si že.
Torej, sebe, da vidiš in čutiš, on je takrat, da teče, da hodi normalno, da počne vse, kar je prej počel, na način, kot je prej počel, da je zdrav, da je fit, da ne čuti nobenih bolečin. In ko mi na ta način dejansko v mislih to živimo, mi ustvarjamo nove nevronske povezave. In naš um je tako objektiven, da ne loči razlike med tem, kar se je resnično zgodilo. In pustilo pač nevronsko povezavo v naših možganih, in med mislijo in čustvom samim, se pravi, da si mi samo predstavljamo, nastane enakovredna nevronska povezava. In ko mi to tolikokrat ponovimo, je ona tako močna, da če bi šli miriti možgane, bi ugotovili, da je enako močna, kot če bi mi to izkušnjo živeli. In ko to je v naših možganih, naši možgani dojemajo. Kot da se je to že zgodilo. In pravi, da je zakon, da pač ni druge možnosti, ne? It's a law, da to potem dejansko se v tvojem življenju zgodi, ker je že zapisano v tvojih možganih. Kakor da ustvarimo neko paralelno meso, vesolje in ga nekako buildamo z energijo, ga buildamo, buildamo, da buildamo, pa se pa zgodi ta, bi rekel, iskrica, pa nekako preskok, ne? Tako, ja, čisto bi lahko rekli. In kaj je kvantno polje? Ne? Se je rekel, da malo že meji na mistično. Dejansko ga tako dojemamo. Zakaj? Zato, ker ga ne moremo zaznati z našimi čutili. Ne? Mi imamo, dajmo reči, pet, ne? Tako nas učijo, večina ljudi verjame, da jih je pet, zato ker jih zelo jasno doživljamo. Ne? Torej, mi, če nekaj ne vidimo, ne slišimo, ne otipamo ali pa čutimo, ne vonjamo ali ne okušamo, za nas ne obstaja. Ne? Ker skozi naša čutila mi dojemamo zunanji svet, zunanje življenje. Kvantno polje je pa enotno polje neskončnih možnosti. To je enotno polje energije, v katerem so vse možnosti, ki obstajajo. In zdaj mi na nezavedni ravni, dokler se ne zavedamo, ne, iz tega kvantnega polja pač jemljemo neke stvari. Recimo, če nekdo misli, nočem dobiti gripe, nočem dobiti gripe, nočem dobiti gripe, on dejansko kam polaga svojo pozornost in energijo? V gripo, v neko bolezen. Ne? In on toliko časa se s to mislijo ukvarja in toliko časa oddaja te frekvence, je, da se ta gripa odzove in ga obišče pač v obliki. Neke močne viroze, neke močne gripe. Ko pa ti veš, kako se kreira, začneš zavestnost kvantnega polja izbirati tiste možnosti, ki si jih želiš izkusiti. In recimo nekdo, kaj jaz vem, ki peva na finance, zasluži, ima plačo 1500 evrov, za njega obstaja že v kvantnem polju možnost, da zasluži 2500 evrov, da menja službo, da dobi tako službo, da dobi enako službo, da zadene na loteriji, da ne vem, kaj vse se zgodi. Vse to obstaja. Ampak recimo, če bo on verjel in razmišljal in vibriral na frekvenci in v tem kontekstu znotraj te službe, največ, kar se mi lahko zgodi, da grem do direktorja. In dobim povišico za 100 evrov, in bo moja plača 1600 evrov, ja, ker je to njegova realnost, bom to dobil in bo tukaj živel. In ne bo vedel, da obstajajo druge možnosti. Ne? Koliko ljudi reče, ne morem, ne? Zame to ni mogoče, lahko tebi, ki si ne vem kaj. Ne? Meni pa to ne gre, ali ne znam, ali ne morem. Ali je rojen pod nesrečno zvezdo, ali ne vem kaj. In s tem sam sebe omeji, ne, v okvir, v boks te realnosti. In dokler ne gre ven iz tega boksa, bo pač živel in se mu bo dogajala vedno znova in znova ta ista realnost. Ker na teh tvojih delavnicah se naučijo ljudje, bi rekel, neke metode, ne? Joe Dispenza. In koliko pomembno je, to se pravi, neko tehniko, ki jo lahko vsak dan nekako potem vadiš, ne? Oziroma jo moraš vaditi, ne? Koliko pomembno je ta, bi rekel, oziroma, ok, zdaj imamo enega, imamo nekoga, ki je prišel na seminar, je bil 3 dni na seminarju, rekel, super, je bilo, fajn je bilo, pa je šel domov in je pač nič se ni zgodil, ne? Oziroma, bi rekel, je pri tem ostal, ne? Imamo pa nekoga, ki je pa to
ne vem, potem vsak dan izvajo, ne vem, tok in tok časa. Ne. Koliko je pomembna ta, bi rekel, dnevna aktivnost pri tem? Absolutno pomembna, ker ravno s tem boš naredil spremembo. Ne? Ne gre za to, da ti prideš na ta 4-dnevni retreat in tam se bo zgodil magic in boš ti odšel drugi. Lahko tudi. So ljudje, ne, možno, to recimo prepričanje, ne, tok in tok časa moraš delati, da prideš do spremembe. Ni res. Ti, če uspeš hitro priti na tisto vibracijo, se lahko zgodi v trenutku. V trenutku, ozdravljanje v trenutku, povečanje financ v trenutku, hiša, ki ni bila na prodaj, ki si si jo želel, ki se reki, nikoli ne bomo prodali, drug dan ti jo ponudijo. Ne? Recimo, tudi jaz imam take izkušnje. Jaz sem imela žolčne kamne, 30 plus so jih prešteli, imela sem že datum za operacijo, ampak sem čutila, to je bilo toliko let nazaj, ker še nisem bila toliko v tem. Ne? Ampak jaz sem čutila, ne bom šla na operacijo, jaz se bom pozdravila sama. Ne? Jaz vedno verjamem, da to res, odkar se zavedam, verjamem, da vsa moč je v nas. Ampak nisem imela še toliko teh orodij, imela sem samo to vero, ja lahko. Ne? In pa sem iskala pač razne naravne alternativne metode in tako naprej, tiste kamni so bili še vedno. Pa sem pa malo pozabila na njih, ker na srečo mi nisem imela nekih napadov in niso mi povzročali bolečin. Pa ko sem se pa srečala z metodami dr. Joja, sem pa začela delati meditacije in mentalne vadbe. To sem delala in recimo ne 2 leti si nisem kontrolirala kamnov. In pa sem šla na kontrolo in so ugotovili, da teh kamnov ni več. Enostavno jih ni bilo več. Jaz ne vem, v kolikem času so šli, ampak jih ni bilo več. Pri rami pa točno vem, da se je zgodilo najprej v enem mesecu, taka bistvena ozdravitev, ker so mi napovedovali, imela sem fizično poškodbo rame in so rekli, 3 leta bo trajala rehabilitacija. In jaz tega nikakor nisem sprejela. Pač s spoštljivostjo, ja, to je pač izkušnja zdravnikov in verjamem, da za tako diagnozo je tudi taka prognoza, ampak jaz se v sebi nisem sprejela. In potem sem v enem mesecu dosegla izboljšanje rame. To, da je rama postala pa popolnoma gibljiva in da sem šla jaz z rokami gor, je bilo pa v trenutku. In točno med enim seminarjem se je to zgodilo. Sem bila v ekipi pri Tony Robbinsu in sem vodila eno skupino in potem je Tony Robbins rekel, no, zdaj se pa postavite in tako pokaže v pozicijo zmagovalca. Ne? In jaz pomislim, ne, to zame ni pozicija zmagovalca. Ne? Zame je pozicija zmagovalca to, ne? In dvignem roke gor in pač delam tisto vajo, ne zavedajoč se. In potem, ko je bilo konec, sem rekla, čakaj, Tanja, kam si ti dala roke? In tako, ok, gremo preveriti, če gre. In seveda je šlo. Torej, to, ne, roka od tukaj več ni bila gibljiva, je v trenutku, v sekundi dosegla polno gibljivost. Ne? Ker se je očitno poklopilo. Ne? Poklopilo se je to, da sem jaz verjela, da sem delala mentalno vadbo, da sem delala meditacijo, da sem zdrava, da sem fit, da sem gibljiva, da vse delam. Potem pa v nekem trenutku uspela po eni strani tako zelo pozabiti na to in se pravi biti neodvisna od rezultata in ga ne pričakovati in ga ne izsiljevati in se prepustiti, ne? In hkrati sem to naredila. Tako da to se lahko zgodi v trenutku. Ampak seveda, večina, bom rekla, ljudi, večina izkušenj pa kaže, da je treba to nekaj časa delati. Ampak ljudje, glej, v povprečju tam po 5-6 dneh, po seminarju, ko oni delajo to mentalno vadbo, začnejo pisati o rezultatih. Eni že prej, en fant je imel operacijo kolena, je bil na birglah, ni mogel niti stopiti gor. Čeprav je zdravnik rekel, koleno je že pripravljeno, da lahko stopiš gor, ampak ne stopiti, dokler čutiš močno bolečino. Po retritu je šel delati eno meditacijo, ki sem mu jo priporočila. Se imenuje walk-in meditation in to delamo med hojo, vendar on ni mogel hoditi. In je naredil walk-in meditation na sobnem kolesu. In ko je stopil iz sobnega kolesa, je on zakorakal po dnevni sobi in se na sredi dnevne sobe zavedel, da je šel brez birgel in da normalno hodi. Ne? In je takrat spet hipno v eni meditaciji
dosegel to spremembo. Tako da, ko doktor to reče formula, ne, tukaj so točno določeni koraki in točno določeni, se pravi, metode, tehnike, ki jih mi sledimo in ja, jih dnevno izvajamo, za to, da se naučimo, kako dosegati spremembe. Ne? In kot sem rekla prej, za katerokoli področje ni pomembno, ne? Pač izberemo se tista področja, kjer mi želimo biti drugačni, želimo nekaj doseči. In ponavadi ima vsak eno področje, ki mu je zelo pomembno in ki bi ga rad najprej spremenil. Ne? Vendar se dogaja tako, da večinoma se zgodijo spremembe najprej na nekem drugem področju. Zakaj? Zato, ker tam nismo obremenjeni. Ne? In tam ne, kaj so največji oviralci te spremembe? To, da mi pričakujemo rezultat, da se damo nek timeline do takrat. Ne? Se pravi, mi izsiljujemo, da bomo do takrat dosegli in če ne dosežemo, potem smo zafrustrirani in izsiljujemo še bolj, ali pa se rečemo, to ne deluje, popolnoma nehamo. Oboje je slabo. Ne? In potem pravi doktor, začnemo manipulirati druge, ne, da bi mi to dosegli. Začnemo tudi lagati, se pravi, začnemo uporabljati neke stvari, ki so v nasprotju s tem, kar naj bi mi počeli in rezultat na mesto, da bi se približeval, se nam lahko vedno bolj odmika. Ne? Ker ravno to sem te hvala vprašati, ja, koliko je res pomembno to, da si ne navezan rezultat oziroma koliko lahko, ne, ker časi si res nekaj želiš, pa delaš, ne, ampak koliko lahko krati blokiraš to, ne? Ja, recimo že zdaj, ko se rekel, si želiš, delaš, kaj hkrati vibriramo, ko se želimo? Nimam, ne. Točno, pomanjkanje, ne, ker če bi ti že imel, si ne bi želel, ker že imaš. Zato on uči živeti, kot da že imaš. Živeti, kot da to, kar želiš biti, kot da že si. To se pravi, je neka, bi rekel, taka sproščena energija povezana s tem, ne? Absolutno. Sigurno. Lahkotnost, radost, igrivost, ne? Vse, kar je zakrčeno, vse, kar silimo, vse, kar je nasilo, noben ne mara nasilo, nikjer. V odnosu, ne v naravi, ne, to je izven. Ampak če smo pa mi navezani na rezultat, da se mora zgoditi in kdaj se mora zgoditi, ga izsiljujemo, ne? Kako pomembno je, da znamo sprostiti telo pa um, oziroma da znamo umiriti misli, pa da znamo telo tudi tako nekako ljubinsko sprostiti? Ja, telo, ko govoriva o nezavednem, to je naše telo, ne? Vsa čustva, vse pretekle izkušnje, vse to je shranjeno v našem telesu. In ko gre nekaj narobe, ko sva rekla, ko toliko časa živimo v stresu, kje se kaže? Prav v in na telesu. Ne? In telo sprostimo preko občutkov. Telo so občutki. Se pravi, da se spet opazujemo, kaj čutimo. Ne? Recimo, meni je bilo mind-blowing, ne? Ko sem slišala, te bom kar vprašala tebe, kako si edini moj sogovornik danes tukaj. Recimo, ko mi čutimo eno čustvo, ne? Mogoče veš, če pa ne veš, pa lahko gibaš, koliko časa, se pravi, mi smo jezni, kar se je nekaj zgodilo in čutimo čustvo jeze. Samo čustvo, samo po sebi, čustvo jeze, koliko časa traja v nas? Mogoče tudi vprašanje za vse vas, ki to gledate, jaz spremljam tukaj chat, pa tudi to bi še rekel, če imate kako vprašanje, kar napište, pa bomo potem stanju na koncu odgovorila. To se pravi, ko ti čutiš neko čustvo, koliko časa ostane v tebi, ko ga čutiš, na primer jezo? Točno to. Jaz bi rekel, da, ne vem, da je odvisno, včasih dlje, včasih manj. Ne? Ja, zato ker je odvisno od nas, ampak samo čustvo. Ne, jaz bom na pamet rekel eno uro. Ja, zelo dober. Vidiš, zato ker mi ga toliko časa gojimo, da imamo občutek, da toliko traja. 10 sekund traja. Ampak mi kaj naredimo? Ne? Recimo se reče, kaj jaz vem, nekdo ima najstnika doma, ne? In pomisli, ne vem, kaj je najstnik neki naredil. No, recimo, je šel na žur in smo bili zmenjeni, da bo prišel domov, sicer pa, da bo poklical in ne pokliče. In mamo je strah, se pa straši, ni ga domov, ni poklical in začne doživljati strah. Ta strah, če bi ona ne bi nadaljevala svojimi mislimi, bi po 10 sekundah izvenel.
Potem pa seveda skrbna mama misli dalje. Ne? Kaj se mu zgodilo? Kje je? A so šli z avtikam? A so pili? Kaj, če je bila kakšna nesreča? A čem poklicati v bolnico? Ne, če je bila bolnica, bi že to, ne? Bi me že policija obvestila. In se pravi, vsaka nadaljna misel sproži znova in novo čustvo strahu. In kler mi mislimo misli, dobivamo te signale strahu. Ne? Pa kako je to zanimivo? Eno čustvo na podlagi ene misli traja 10 sekund in izveni. In kaj mi delamo? Ne? To tudi dr. Joe uči in tudi mi na seminarju. Ne? Prav v zvezi čustvi, kako jih ustavljati, kako jih zamejiti. Če mi neko čustvo gojimo nekaj dni ali do enega tedna, je to naše razpoloženje. Če mi to čustvo gojimo nekaj mesecev, postane to naš temperament. Ko pa mi isto čustvo, ne moreš verjeti, ampak to je resnično, gojimo leta, to postane naša osebnost. In naša osebnost se definira in z naše strani in strani drugih ljudi, predvsem na podlagi čustvenih odzivov, ki jih mi dajemo. Ne? Ta je prijazen, ta je dober, ta je potrpežljiv. Ne? On je pa histeričen, napadalen, agresiven. Ne? So vedno to temeljno čustvo, ki ga čutimo od tega človeka, ne? Prilepimo na njegovo osebnost. In ker ga on toliko krat ponavlja, on toliko časa živi, dejansko to postane del njegove osebnosti. Potem postanemo taka osebnost, kot se ne bi nikoli želeli, zaradi nekega čustva, ki se ga nikoli zavestno ne bi želeli gojiti. A ni to res žalostno, ne, kot ko pogledaš? Kaj nas na koncu definira? Nekaj, kar si mi ne bi želeli, a ker ne znamo iti ven, ustrajamo v tem in na koncu postane to del naše osebnosti. Ok, to se pravi, ti si pripravila nam tudi eno praktično vajo, pa preden gremo na praktično vajo, mogoče pa tudi na koncu vam bomo tudi predstavila Tanjin tečaj, ja. Ki se ga lahko vsi udeležite. Boste zvedeli, kaj vse na tem tečaju se boste naučili in tako naprej. Imamo za vas tudi eno darilo na koncu, no? Naj to tudi omenim, ne se rekel Tanji, sem rekel, če te že povabim na oddajo, potem pa zrihti za naše poslušalce eno ugodnost, no? Ki bo sam za njih veljala, no? Pa smo se dogovorili, tako da to nas tudi na koncu čaka. Še preden pa gremo na to predstavitev tvojega retrita, pa na praktično vajo, ki jo bomo naredili, bi te pa vprašal tole. To se pravi, kako presežemo ta analitični um, kako znižamo možganske valove, da dosežemo ta notranji mir, pa še potem se naslednje vprašanje nanaša, kako vstopimo v nezavedno in spremenimo prepričanja ter vzorce, ki nam ne služijo. Jaz se moram prav napisati, kako dobim 3 vprašanja, jaz jih ne zapomnim. Analitični um, valove in se me boš pa še vprašal, če bom pozabil. Torej, analitični um, kot sem rekla, do 6. leta še ni razvit. In kdor se spomne tega obdobja, se ne spomnim dosti svojega otroštva, res zelo, zelo malo. Ampak recimo, ko gledam zdaj otroke, ki rastejo gor, večina otrok nekaj gledaš, to je tako neobremenjenih, to je ena sama radost, eno samo veselje, noč se ne sekirajo. Ne? Mislim, kdo pozna 4-letnika, ki se sekira, joj, a bo mama jutro skuhala kosilo, kaj če bo naredila une njoke, ki jih jaz ne maram? Mislim, skregano, ne? Z vsako predstavo, ker je ni, zato ker otroci se ne obremenjujo s tem, ker nimajo analitičnega uma. Enostavno samo živijo. Živijo v ljubezni, živijo v radosti, živijo z dneva v dan. Mislim, mi bi se morali učiti od teh otrok. Živi zgled bi nam moralo biti, ker vsi to smo nekoč imeli, pa se nam je ta nesrečni, mislim, vse narejeno z namenom, ne, analitični um razvil, pa začnemo vse analizirati, ne, sploh mi, ki smo rojeni na zahodu in ki nas to povsod učijo in v šoli in cel šolski sistem je tako narejen. In pa se nekje prej ali slej zahaklamo, ne.
In zdaj se pravi, ta analitični um loči naše zavedno od nezavednega. Loči teh 5% od teh 95. In ta analitični um dejansko preprečuje, ne, če njega ne bi bilo, bi šlo tu, vse noter, preprečuje, da bi naš zavedni um direktno vplival na nezavedno. Torej, tako v budnem stanju na pamet to ne gre. Ne? Kaj pa lahko mi naredimo? Mi moramo, tako kot se je rekel, najprej znižati te možganske valove, ker do 6. leta smo mi, ok, na začetku pol leta, do 1. leta smo živeli v delta, so bili naši možgani v delta valovih, zato večina dojenčkov takrat spi. Ne? Se zbudijo, se podojijo, malo zvučke gledajo okrog in pol, kar vidiš, kako jih zmanjka. Ne? Zato, ker imajo tako nizke možganske valove, ki valovijo v valovih delta in to je ta restorative sleep, ne? Krepčilni spanec, ki ga mi vsako noč doživljamo, ko gremo spati. Potem smo do 6. leta v teta valovih, to je tisto hipnotično stanje, ko ni analitičnega uma in kar naši možgani vidijo, slišijo, tako kot razume, ne, mislim, direktno, brez da bi analizirali, ne, tako kot je izrečeno, pač na tisti stopni, kot je otrok, gre v njegov nezavedni um. Ampak na srečo se da to doseči tudi v odrasli dobi. Ne? In teta stanje mi lahko dosežemo tudi na podlagi hipnoze, ne? Lahko pa to vsak dan dosežemo s tem, da mi znižamo si možganske valove z meditacijo. Dvakrat na dan smo pa mi avtomatično v teta stanju, tik preden zaspimo in takoj, ko se zbudimo. Ne? Zjutraj, ko se zbudimo, smo v delta, pol gremo v teta, potem počasi preidemo v alfa, in potem v beta, trije nivoji beta so, ne? Nizki beta, ki je v redu, recimo mi dva sva zdaj v nizkih beta valovih, ne? Mogoče sva v srednjih, zato ker sva bolj pozorna, ne? Ti kaj me boš prašal, pa da me poslušaš, jaz kaj bom povedala. Najni poslušalci so bolj verjetno v nizkih beta valovih, ne? Ko je pač neka pozornost, ampak so zelo sproščeni. V alfa valovih smo takrat, recimo z meditacijo, ne, prvi to stanje, v katerega pademo, so alfa valovi, vemo, da to je že začetek, se pravi tega meditativnega stanja, tudi učenje jezikov, poznamo, danes je veliko učenja jezikov, ali kakršnega koli učenja dogaja, tako da nas najprej spravijo v alfa valove, ker smo veliko bolj dojemljivi, potem pa nam dajo te informacije. Ne. Torej, mi z meditacijo se naučimo in prehajamo v te valove iz katerega koli beta, kjer smo. Nisem še omenila tega high beta, visoki beta, to je pa tista stresna situacija. Ne? Recimo, da bi nekdo zdaj padel nad tvojo sobo in bi rekel, lej, potres prihaja, nec, ven moraš. Ne? Takoj bi ti šel v ta visoki beta ali pa pri meni, če bi se to zgodilo. Ne? In ko smo v stresu, ne, smo tistih najvišjih beta valovih. Torej, mi kako to dosegamo z meditacijo in pa z mentalno vadbo. Dr. Joy ima ogromno meditacij, nekaj sto, za različne primere, za različne namene. In ker je ugotovil, da zlasti recimo v poslovnem svetu, ne, zdaj že boljše, ampak je on začel, ne, je rekel, nisem mogel prideti, ne vem, neko podjetje, neko korporacijo in reči, zdaj bomo pa meditirali. Ne? Je rekel, ven bi me vrgli. Zato naredil mentalno vadbo, ki je podobna meditaciji, vendar ni to še čisto meditacija. Mentalni vadbi vadimo, kako biti, kako postati to, kar si želimo. Vadimo nove misli, vadimo nova vedenja in vadimo nova čustva. Ne? Tako da ti dve orodji sta tisto, kar potem udeleženci delajo seveda in vadimo in se učimo na retritu, ki ga izvajam, potem pa oni to delajo doma. In prvih 30 dni to delajo čisto vsak dan, dobijo mentalne vadbe, ki jih delajo izvajajo ob suportu. Po 30 dneh pa želijo to delati naprej, potem pridejo na meditacije, eni postanejo tudi pri mentalni vadbi. Želijo delati naprej, ker začnejo opažati velike, velike rezultate. In prej ali slej, vsakih bo začel, prej ali slej, pač odvisno od tega, koliko se lahko prepusti, koliko lahko zaupa, koliko lahko opušča tiste stare vzorce in načine, ker kot sva rekla prej,
smo navezani na njih in še več smo celo odvisni od njih. Ne? In odvisnost vemo, da težko gre kar čez noč. Ampak gre, še vedno gre, ker ko mi prenehamo nekaj delati, prej sva rekla, kako se ustvarjajo nevronske povezave, ko pa mi prenehamo nekaj delati, pa te nevronske vezave postajajo vedno šipkejše in šipkejše, dokler ne razpadejo. In ko razpade, tistega vzorca, tiste navade, tiste odvisnosti ni več. Ni več, kot da je nikoli ni bilo. In to je čudovita novica. Super, ful dobro. To se pravi, najprej bi rekel nekako umirimo možganske valove, umirimo misli, umirimo telo, potem ga pa začnemo na novo programirati na tem, bi rekel, na najglobljih nivojih, ne, spreminjamo te korenine in ko spremenimo korenino, se spremeni tudi krošnja. Ne. Bravo, ja. Tudi sam imam podobne izkušnje. A greva zdaj na praktično vajo ali bi še kaj dodala? Lahko greva, glej, lahko greva, pa naredimo to vajo, potem pa se lahko še vrnemo k vprašanju. Jaz ne vidim nejca, se imajo gledalce kakšno vprašanje? Ja, vprašanje je nekaj, ja, vprašanje, nekih je. Pa bi mogoče na koncu spustila, no? To bi šlo kar na praktično vajo. Dobro, pol bom pa jaz delila tukaj zaslon. Evo, vidimo. Takole, evo, tukaj se bo najprej pokazal zdaj naslov retrita, spremenite svoj um, ustvarite nove rezultate, ki je, kot sva rekla, popolnoma avtorski tečaj, dr. Joya Dispenza, izvajam ga pa jaz. In tukaj je tale vaja. To je vaja, ko bomo šli zdaj čez in vas zelo, zelo spodbujam, da jo hkrati s tem, ko bom jaz pripovedovala, delate. In to ni enkratna vaja, to je vaja, za katero boste videli, da je priporočeno, da je delate vsak dan in sicer večkrat na dan. In prej slej bo na podlagi te vaje se vaš um spremenil, vaše misli, vaša čustva, vaša dejanja in s tem vaša osebna resničnost, ki je vaše življenje. To že vemo, ne, da če želimo nekaj doseči, moramo vedeti, kaj je to. Ne. Če želimo priti na Dunaj, pač ko se usedemo v avto, moramo vedeti, da želimo priti na Dunaj. Ker če rečemo samo, želim se voziti z avtomobilom, bom šel kamorkoli in prijetno na Dunaj ne bom prišel. Ne. Torej, prva taka stvar, ko vas kar povabim, da poiščete v sebi, kaj je tisto, kar želite imeti, ne, nič ni narobe, nič ni hudega, ko si želimo neke materialne stvari, se jih tudi potrebujemo za življenje. Ne. Ali pa si izberte neko doživetje, nekaj želim doživeti, nekaj želim izkusiti, nekam želim mit, ne. Tukaj že vidimo neko palmo in tako sproščeno uživanje na plaži, ali pa želim nekaj postati. Želim nekaj biti. Ne? Jaz sem recimo v neki fazi si zaželela, da želim postati trener dr. Joya. In se je zelo, zelo hitro potem uresničilo, čeprav je to blazno težko postati. Torej, dajte se spomniti, kaj si želim imeti, doživeti ali postati. In to naj bo jasno. Ne? Čim bolj jasno. In najdite za to vašo željo na miro, lahko si narišete en simbol, lahko je to beseda, taka, za katero boste vedli, da pač izraža to, ali pa si, verjetno zdaj teže, ampak si boste potem našli eno fotografijo. In jaz sem sem prilepila eno fotografijo, recimo, da bi si nekdo zaželel, da želi iti na eno zelo sproščeno potovanje v tople kraje. Ja? In bi si potem našel to fotografijo. Ko boste imeli to željo, jo boste opisali, kaj to pomeni. Samo za vas, ne? Nihče drug ni pomemben. Edina oseba, ki rabi to razumeti, ste vi. Tako da pišite v svojih besedah, tako kot vi vidite, tako kot vam besede tečejo. Recimo, če bi si nekdo želel iti na potovanje v toplih krajih, ne, bi rekel, to je potovanje, ki je, recimo, na drugi celini, okay? Kjer je
čisto kristalno morje. Želim iti v kraj, kjer je zelo malo ljudi, kjer so prazne plaže, ja? Kjer je resničen mir in tišina, ker recimo, da se nekdo želi sprostiti, kjer bo toplo ali pa vroče, okay. In kjer bodo ljudje, ki jih bom srečal, prijazni, zanimivi in sproščeni. Recimo, da je to želja tiste osebe, ki želi iti na tak kraj. Tretji korak je potem, da pa bom pustila čist par trenutkov, da vi to opišete s svojimi besedami. Torej, da opišete, kaj je tisto, kar si resnično želite. Najprej ste se izbrali, zdaj pa v približno 5 alinejah to opišete. Lahko je tudi kakšna več, ampak če boste napisali 5 pa še kakšno, pomeni, da točno veste, si točno predstavljate in boste tudi v kvantnem polju našli najbolj ustrezno varianto tega, kar si želite. In lahko zdaj samo malo skicirate, pa potem recimo, ko mi končamo, to še malo dopolnite. To je na ravni misli zdaj, ne? Tretji korak pa gre na naša čustva. Že prej sem rekla, eno brez drugega ne gre. Torej zdaj boste skušali začutiti, kako se bom jaz takrat, ko bom to dosegla, to imela, to postala, kako se bom takrat počutila, kako se bom počutil. In seveda bodo to lepa, pozitivna in celo povzdignjena čustva. Recimo, če gremo na ta primer, ne, če se jaz predstavljam, da bi tukaj na tej plaži ležala in brala knjigo ali pa poslušala, ne vem, kakšen dober podcast, ne, kako bi se jaz takrat počutila. Sigurno bi se počutila sproščeno. Počutila bi se svobodno. Počutila bi se ljubljeno. Od same sebe in od življenja, ker sem si to izbrala, ker sem to dobila, ker sem si to privoščila, sigurno bi se počutila ljubljeno. Počutila bi se hvaležno, ker mi je življenje to dalo in ker sem si dovolila to sprejeti. Kako bi se še počutila? Počutila bi se radostno in igrivo, ker jaz recimo, ko grem na take stvari, se vedno znova ta otrok v meni še bolj oglasi. Ok? Torej sem rekla, da bi se počutila ljubljeno, radostno in igrivo, hvaležno, kaj sem še rekla, svobodno. In še kakšno čustvo sem rekla, sem sproti jih čutila. Če bi seveda jaz delala to vajo, bi si jih napisala. Tako da zdaj probajte v sebi začutiti, spet 5 do 7 teh povzdignjenih čustev, ki veste, da jih boste občutili takrat, ko boste to imeli, doživeli ali postali. In to so spet samo vaša čustva in ni važno, kaj bi rekel kdorkoli drug, kaj bi si mislil kdorkoli drug ali kako bi se drug v taki situaciji počutil. Gre samo za vas. In bom spet počakala par trenutkov, da ta čustva začutite v sebi in da jih napišete. In po tem večeru jih boste pregledali in boste videli, če ste našli vsa ali pa če ste našli tista bistvena, ki jih želite čuti takrat,
boste lahko kakšno zamenjali ali pa dodali. In ko boste to imeli, torej svoj simbol, besedo ali fotografijo, in boste imeli približno 5 alinej, s katerimi boste opisali to, in potem boste imeli približno 5 povzdignjenih čustev, za katere veste, da jih boste takrat čutili v sebi, boste to vsak dan čim večkrat. Ampak čim večkrat je nedoločeno. Zato rečemo vsaj 5-krat. To pogledali, pa kitak boste potem vedeli na pamet, ali pa boste vedeli že takoj na pamet, boste si povedali ta opis in boste čim dlje čutili ta povzdignjena čustva. In veste, kaj se dogaja v nas, ko čutimo ta čustva in ko si opisujemo ta kraj? Mi začnemo videti v slikah in slike se spremenijo v film. In to je najbolj močno orodje za kreiranje prihodnosti. Ker sama beseda nimate moči. Ne? Dr. Joe vedno pravi, jasna namera in povzdignjeno čustvo. In to naredi elektromagnetno valovanje v nas, ki se čuti, če bi ga merili, tudi do 5 metrov široko stran od nas. Se čuti, a deluje veliko dlje. In ta frekvenca bo potem v kvantnem polju samo od sebe, to ne boste rabili vi, samo od sebe bo našla, ker bo zavibrirala z isto frekvenco in potem bo vesolje, stvarstvo, ne, samo od sebe obrnilo, poslalo vam take ljudi, take priložnosti, take izkušnje v vaše življenje, ki, ko se boste odzvali na njih, vas bodo pripeljali do tega, da boste šli v tem primeru na eno tako potovanje. In tudi, če bi si to zaželela oseba, ki trenutno, recimo, nima teh financ, jih nima, ne? Recimo za eno tako potovanje, kaj sem, če bi jaz zdaj hotla iti v Mehiko, lani sem bila 2-krat, enkrat 25 dni, enkrat 21 dni, ne? In to je bilo, ne? Enkrat je bilo 5000, drugič je bilo 10000 evrov, in ena oseba bi si rekla, tega denarja nimam, ne? Seveda si ne sme to ponavljati, ker je potem to negativna vibracija, ampak hočem reči, tudi če tega denarja nima, ali pa ena oseba, ki nima časa, ne, nima časa, recimo porablja dopust, ali pa ne more iti od doma, ker ima, ne vem, otroke, ki se jih ne upa pustiti mami, babici ali komorkoli, ali pa nima osebe, kateri bi lahko pustila, ne. Se bodo okoliščine v življenju tako obrnile, tako zasukale in tako spremenile, ko se bodo te prave vibracije med sabo začutile, da bo lahko šla in da bo lahko to uresničila. In čisto vsi poznamo take primere, ko smo z našim umom mislili, to pa zame ni mogoče, in potem smo začeli verjeti in potem se je to uresničilo v smislu, da smo to doživeli v našem življenju. Tako. Super. Nec, a ostavim tole, a ne? Lahko greš pa tudi kar naprej. Ful dobra vaja, no, jaz sem si vse te stvari tudi kar zapisal. Tle, da ja, no super, super. Zdaj, če grem naprej, imam jaz predstavitev seminarja, pa praviš, da kar grem? Ja, najbolj upam, da me je bila vaja všeč, no, mene je bila ful všeč. Ja, zdaj pa bi te jaz pač kar povabil, da predstaviš, bi rekel, ta tvoj retreat, no, kjer lahko, ker zdaj pač, ok, tukaj imamo za 1 uro časa, dobro uro časa, jaz sem te pač vprašal ta vprašanja, ja, ki so mene zanimala, katera sem imel pripravljena, pa katera sem se vmes proti spolnil, v 1 uri pač lahko poveš to, kot lahko poveš, ne. Ja, seveda. Eno je pa potem, kar se lahko ti naučiš v nekem daljšem obdobju, spoznaš neke tehnike, greš nekako v globino, da to že tam začutiš, pa potem to poneseš domov in spreminjaš, kot si rekla, vibracijo, življenje, vsak dan. Ja, ja. Tako da bi te povabil, no, da nam predstaviš dejansko, kaj se dogaja na
tvojih retritih. Ja, hvala ti. Torej, kot sem rekla, to je avtorski tečaj dr. Joeja Dispenze. On ga je ustvaril v celoti, se pravi vsa gradiva, dva taka delovna zvezka po 100 strani se dobita, potem so tukaj 4 dnevi, v katerih se naučite tehnike, principe, orodja, dobite 10 posnetkov dr. Joeja in pa 2 njegovi mentalni vadbi in pa meditacije. Hkrati pa jaz dodam še nekaj svojih meditacij, pa še nekaj svojih tehnik. Tako da je resnično poln program od 7 zjutraj do 11 zvečer, 4 polni dnevi, ker to je dokazano, da ko gremo res ta full immersion, ko se res potopimo celi not, je veliko lažje in hitreje doseči spremembe. Torej, na podlagi ta tečaj je zasnovan na nevroznanosti, na nevroplastičnosti možganov, epigenetiki in kvantni fiziki. Če sam z eno besedo vsak izraz razložim, torej nevroznanost je znanost, ki preučuje delovanje možganov. In tukaj ne gre za razlago nobene teorije, ampak za praktične izsledke, ker če mi vemo, kako možgani delujejo, potem tudi vemo, kaj narediti, ko se hočemo spremeniti. Nevroplastičnost pomeni, da naši možgani, dokler mi živimo, da so plastični in da se lahko spreminjajo. In če jih vemo, kako spremeniti, potem to tudi naredimo. Epigenetika je veda, ki dokazuje, kako lahko mi zavestno vplivamo na naše gene. Ne na gene, zanič mi je rekel, ja, ampak jaz sem že prestara, ne bom več imela otrok. Ne? Se reka, ne tiste gene, ki mi predajamo naprej, ampak na naše gene, ki jih imamo v sebi. Ker vsak gen se lahko izraža v veliko, veliko različnih variantah. Ne? Tudi, če bi nekdo imel gen za neko bolezen, lahko ga vklopi in potem doživi to bolezen in zboli, lahko ga pa ne vklopi. Ali pa že ima bolezen, ker je vklopil ta gen in ga lahko izklopi. In potem je kvantna fizika, 2 besedi sva prej rekla o kvantnem polju. Torej, mi se naučimo, kako manifestirati, kako iz kvantnega polja potegniti tiste možnosti, ki jih želimo v življenju izkusiti. Torej, dobite in naučite se formulo za trajno spremembo na tem tečaju, retritu, ki še enkrat traja 4 dni. Naučite se, kako preseči vplive svojega telesa, se pravi naš nezavedni um, naše občutki, naša čustva, naše izkušnje, kako presežete vplive okolice in okolja in pa časa. Ker mi večino časa preživimo bodi si v preteklosti ali pa v znani prihodnosti, zato ker jo kreiramo na podlagi izkušenj, se pravi na podlagi preteklosti. In se naučimo, kako živeti v sedanjem trenutku in kako je sedanji trenutek edini trenutek, v katerem lahko kreiramo drugačno življenje. Naučite se, kako preiti od življenja v preživetvenem stanju, se pravi stanje, ki nam povzroča stres, do življenja v kreaciji, torej tisti način, kjer lahko mi kreiramo in ustvarjamo to, kar želimo. Potem se naučite, kako možgani delujejo, predvsem pa, kako gremo od mišljenja do delovanja do bitja in kako doseči uspeh v sedanjem trenutku. Naučite se, kako oblikovati svoj prihodni jaz, torej kako upokojiti stari jaz v tistih delih, ki nam ne služi in kar ne želimo več biti in kako kreirati svoj novi jaz. Naučite se, kako učinkovito upravljati in trajno odpraviti stanje stresa, v katerem konstantno živi po raziskavah 70% ljudi. Naučite se, kako voditi time v organizacijah ali kjerkoli ste, kako biti vodja, predvsem pa, kako biti vodja v svojem življenju. Kako ustvariti kreativno in odnosom prijazno delovno okolje, kjerkoli že ste. Zdaj, ta tečaj jaz izvajam načeloma vsak drugi mesec, se pa termini zelo hitro zapolnejo, tako da ta marčevski termin je poln, marec pa april je poln, naslednji termin, kjer so še prosta mesta, je pa juni in sicer 1. do 4. juni. To je od četrtka do nedelje, četrtek, sobota, pardon, četrtek, petek pride za njim, sobota, nedelja. Tega izvajamo v Kopru, se pravi na naši obali, v času, ko še ni turistov, tako da je
združeno, se pravi, to, kar nam narava v tistem času že daje, morje in sonce in prijazno podnebje. In pa izbrali smo obnovljen hotel, ki je dobil veliko, veliko nagrad za od najboljše restauracije, najboljše zajtrke, res obnovljen, zelo, zelo lep. Torej, zdaj pa, če gremo na tale del, kakšna je cena tega retrita? Torej, redna cena je 1590 evrov plus DDV. Če ste kot fizična oseba, je to ta cena, če ste pravna oseba in zavezanci, potem seveda si ta DDV odbijete in za vas ni strošek. Tako kot je predtem rekel Nate, sva se dogovorila, da naredimo za vas resen tak, ne samo majhen, ampak popust. Boljše stanje, oprosti, koliko je pa cena z seminarjev z Joyem? Ja, pri Joyu tako, on izvaja večino seminarjev v Ameriki, nekaj ima v Mehiki, enkrat na leto v Avstraliji in če je po sreči, tudi enega v Evropi. Torej, ti, ki trajajo 6 dni, so 3000 evrov, plus seveda tukaj treba šteti pot, ne, če se gre v Ameriko ali po Mehiko, pa tam se vedno biva potem v resortih s 5 zvezdicami, tako da jaz rečem okroglo 5000 evrov, 5-6000 evrov je treba računati. Ja. To se pravi, lahko dobimo to po neki dostopni ceni tukaj pri nas. Ja, ta cena je napram tisti, je sigurno veliko bolj dostopna. Ja. In zdaj, ko bova še midva znižala, ne, tako kot si me prosim, tako kot sva se dogovorila, torej za vas je pa kar 400 evrov popusta. Torej, namesto 1590 je potem to 1190 evrov. Popust pa velja s kodo, prebujeni 9. Torej, ko boste šli na našo spletno stran, se bo pol še spisala 3x2v, spremenite svoj um.si, ko boste izpolnjevali prijavnico, bo tam tudi mesto, kjer bo pisalo, upišite promocijsko kodo in upišete prebujeni 9 in potem se vam bo obračunalo teh 400 evrov popusta. Ta popust pa velja do torka, četrti, oziroma do zapolnitve mest. Ne? Zdaj jaz ne vem, kdaj bodo ta mesta zapolnjena, ampak ko bodo zapolnjena, potem bo pač na ta retrit se ne bo več možno prijaviti. Tukaj imate še to povezavo, torej vse napišete z majhnimi črkami, tle smo dali velike, da se vidi, ne? Se pravi 3x2v, spremenite svoj um.si/retreat. Se sem vam jaz tudi link dal v chat, koda za popust je prebujeni 9, prijava je na tistem linku, ki sem vam ga dal v chatu, tako da ga imate, no, tako da ni panike. Super, hvala. Tako da to. Ok, super. Ja. Potem je tukaj še ena lepa misel, no, ki jo jaz sama sebi vsak dan rečem, ljudem, s katerimi se srečujem in našim udeležencem postane tudi to ena taka mantra in pravijo, kako je zajeta, ne vem, marsikatera modrost dr. Joya v ta stavek. Večji ste, kot si mislite, močnejši, kot si predstavljate in veliko bolj brezmejni, kot ste si kadarkoli upali sanjati. Tako, in tukaj še enkrat tale link, ki ga boste pa tudi dobili. Ok, torej do teh znanj lahko dostopate po neki dostopni ceni, tako kot je Tanja Pija predstavila. Tako da, če ste zainteresirani, prijavite se, dobite lahko tudi to po bi rekel, zelo dost nižji ceni od redne. Zdaj bi šli pa na vprašanja. Ja, prosim. Okay. Zdaj pejmo pa na vprašanja, pa da vidimo, kaj. Kakšna vprašanja imamo tukaj? Ok. Zdaj, ok. Zdaj, mogoče gremo od spodi gor. Zdaj, kateri sprašujejo, če je možno plačilo na obroke.
Ja, je možno. Torej, možno je plačati na dva ali na tri obroke, je pa potrebno do retrita poravnati celotno kotizacijo. Bom pa rekla tako, če neka sveta izjema, jo včasih tudi naredimo. No? Zdaj, tukaj so tudi vprašanja, da bi nekateri šli potem na kak kasnejši retrit, kako je s popustom takrat? Ja, se pravi, zdaj te cene so, bom rekla, do poletja znižane, po poletju bodo višje, poleti se retriti ne izvajajo, julija pa avgusta se ne izvajajo, tako da naslednji bo konec septembra ali pa mogoče začetek oktobra. Kakšna bo cena takrat, kar ni odvisno samo od mene, ta trenutek ne morem reči, bo pa višja cena. A je bivanje vključeno v ceno? Ne, posebej se plača še bivanje v hotelu, tam smo se dogovorili za popust, se pravi, tri nočitve se obračunajo 130 evrov na noč, je vključen zajtrk, za coffee breake s hrano in s pijačo poskrbimo mi, tako da vaš dodaten strošek je še bivanje in pa kosilo. Kdo živi tam v okolici, pa lahko biva tudi doma, oziroma ni nujno, da ste v tem hotelu, vedno priporočamo, kar tukaj se dogaja, vendar v tem primeru ni nujno, včasih zakupimo, recimo zdaj smo imeli ta vikend, sem imela en retreat, pa ker je bilo veliko ljudi, ga imam še naslednji vikend, smo v Bohinju, v enem mini resortu in tam je zakupljen, tam je potem obvezno bivati v tem resortu, konkretno ta termin v Kopru pa ne, tako da si lahko poiščete tudi kakšno drugo nočitev ali pa se vozite, če ste blizu. Pa imamo pa čisto eno tako vsebinsko vprašanje, ki je vezano na to, kar smo se pogovarjali. Kako je v primeru multiple skleroze? Ja. Torej, veliko ljudi se obrača name in tudi pride, ker imajo izzive z neko že manifestirano boleznijo. Ne? Zdaj, tukaj vam zelo priporočam eno stvar. Da pogledate, ker zelo pomaga in boste hitro videli, da mi lahko pozdravimo katerokoli bolezen. Doktor Joe pravi, da je ni bolezni, ki si je ne bi mogli pozdraviti. Vendar pa, ne, seveda na koncu si ne pozdravi vsak bolezni, ker ne naredi dovolj, ker ne vztraja dovolj dolgo, ker ni pripravljen pustiti svojih starih vzorcev, svojega starega jaza in potem bolezen v istem jazu vztraja naprej. In vam zelo priporočam, da si pogledate na njegovi spletni strani, boste našli testimonialse. In recimo, če poiščete za neko diagnozo, boste našli točno na to diagnozo kar nekaj primerov pričevanj ljudi, ki so se pozdravili. Ne? In potem verjamem, da človek dobi, ne, dodatno vero v to, ja, to lahko naredim, pa tudi jaz. Tako da pride tudi veliko ljudi, ki imajo različne diagnoze, pridejo na retreat in potem they do the work, reče doktor Joe, meditirajo, delajo mentalno vadbo in so velike izboljšave in popolne ozdravitve. Hvala za Multipla odgovor. skleroza, ja, je bilo vprašanje direktno za multiplo sklerozo, je ena od njih. Recimo, ko sem bila jaz na retreatu v Mehiki, je bila ena punca, mlada, imela 35 let, zelo napredujočo obliko multiple skleroze imela, bila na vozičku že 2 leti in zelo hitro pristala na vozičku. Zdravniki so rekli, to je pač reverzibilno, nič se ne da zgoditi, vedno slabše bo. In jo je mama pripeljala tja, imela je tudi štiriletnega fanta s sabo. Ta punca je tretji ali četrti dan, so jo prav snemali, kako je stala z vozička, so jo podpirali. Četrti dan je potem ob podpori začela hoditi. Zadnji dan, komaj so jo lovili, je ona tekla po plaži. Torej, na samem retritu je bila sposobna, ona seveda, ona sama, preko meditacije, preko svoje volje, preko tega, ko se je povezala s kvantnim poljem in ko je prišla do odločitve, da bolezen v njej nima več kaj iskati, je ona tam v tistih 6 dneh zase dosegla ozdravitev. Ja, res, tisti video, ko gledaš, je posneta, ena je ime, no prav zato
Gospod se ne vem, kaj sprašuje, če boste tipkali Joe Dispenza Testimonials 1 ANNA, jo boste dobili in videli celotno njeno pričevanje. Je res ganljivo. Vsakokrat posebej jočem, ko jo gledam, ker sem jo tudi spoznala, to eno. No, no. Ali lahko manifestiramo več stvari hkrati na večjih področjih ali je priporočljivo samo eno področje, dokler se ne uresniči? Ja, zdaj teoretično bi lahko vse hkrati, ampak mi sami sebi pol to tako zakompliciramo, da se stvari hitro lahko pomešajo. Tako da jaz vedno rečem, zberte si eno stvar, začnite pri tej stvari in jo izvajate en teden. Po enem tednu boste začutili. Ne? Človek začuti, ali naj to dela še naprej, ne? To, če se ni manifestiralo, ali naj menja pa kakšno drugo. S tem, da kakšne meditacije so pa tudi tako narejene, da so narejene za dve zadevi hkrati, za eno večjo in pa za eno manjšo. Ker dr. Joe pravi tako, ko boste dali tisto manjšo, ki vam ni tako pomembna, ne? Zato, ker je pač majhnega pomena in se bo tista uresničila, boste videli in verjeli, da lahko uresničite tudi večjo. Ne? Tako da splošno navodilo eno naenkrat, jaz priporočam en teden, potem pa lahko zamenjate drugo, pa se pol čez en teden spet vrnete k tej. Naslednje vprašanje, ali je možno nekomu pomagati svojo meditacijo? Če si ja želim, čutim in vidim, lahko pomagam drugim brez da on brez, ali pa nekomu drugemu brez da on to počne? Ja, odgovor je absolutno ja. Recimo, dr. Joe ima ustanovljene tudi, imenuje se Coherence Healing, se pravi, kjer smo zdravilci zbrani, jaz sem tudi zdravilka, in lahko za zdravje, za zdravljanje pomagamo ljudem, tudi remotely, se pravi nadaljavo, se zdravimo, mi se zdravimo druge ljudi in jim s tem pomagamo. In to velja tudi za vse ostalo, ne? Recimo ena moja prijateljica, trenerka, ki je bila istočasno z mano na izobraževanju za dr. Joja, je delala na retritu, se pravi z namenom, je imela sina, ni bil najstnik več, 19, ja, to pa je še najstnik, ki je dve ali tri leta konstantno užival travo. In nikakor z vsemi pogovori, z vsemi metodami, pač niso doma v družini uspeli, da bi karkoli naredili. In potem je ona meditirala v ta namen, da bi v njegovo dobro se on te odvisnosti odvadil. Nikomor ni povedala, niti možu ne. In potem je prišla domov in je rekla, sin je še vedno kadil. In je rekla, noč nisem izgubila vire. Se rekla, bom to delala naprej, če bi to 3 leta, ni mi pomembno, ne, razmišljala, ali bo čez en teden, ali bo pa čez nekaj tednov. In potem je naslednji teden, je prišel sin do nje in je rekel, mami, jaz tega ne rabim več. Tako da dr. Joe vedno pravi, ja, lahko, seveda pa mora biti v skladu z njegovo voljo. Ne? Torej, da ne gre za to, da bi mi izrabljali ali celo zlorabljali za neke svoje namene, ampak da vemo, da nekdo, če nekdo ima neko, ali nek izziv, ali neko željo, za katero vemo, da si nekaj želi, da mi s tem k temu pripomoremo. Ne? Je pa hitreje, če ta človek dela sam. Ne? Ali se ta s to metodo, na primer, izboljšati vid? Ja, kot sem rekla prej, dr. Joe pravi, da je ni bolezni oziroma bolezenskega stanja ali diagnoze, ki se ne bi dalo popraviti. Ne? Zato, ker na nek drug način tudi razlaga, ne, da vse celice v našem telesu imajo že informacijo, kako biti zdrave, kako se pozdraviti. Samo mi, s svojimi vibracijami, s svojimi mislimi to preprečujemo. Je pa tako, da on pravi, da približno 3 ali pa celo samo 2% bolezni, ki se kažejo v obliki, oziroma diagnoz, ki se kaže v obliki genetskih, sprememb v smislu, da se nekdo rodi z neko boleznijo, 2-3% je pa takih, za katere se pa ve, da se jih ne da pozdraviti. Kako premagati strah, ki se zgodi med meditacijo? Evo, tole pa mislim, da smo počasi obdelali ta vprašanje. Ja, zdaj mogoče bi tukaj jaz še kakšno podvprašanje dala, ki ga zdaj ne morem, ne, kaj to pomeni strah.
Strah ni nekaj splošnega. Ne? Se pravi, ta oseba, ki meditira, se očitno nečesa ustraši. Ne? Zdaj, kaj je ta strah? Ne? Lahko je to nekdo, ki se ustraši, kaj jaz vem, tudi teme, ne, ali pa te praznine, dr. Joe vedno vodi v ta no space, no time, ne, se pravi v to črnino, praznino, ki jo potem v sebi stopnjujemo, lahko bi se nekdo strašil tega, lahko bi se strašil, ne vem, mrsi česa drugega. Ne. Tako da ne vem, če se konkretno se ta oseba ustraši, bi bilo pa moje priporočilo to, ne, meditacijo, ki jo izvajate, pa dajte izbirati krajše meditacije, ne, ker meditacije, zdaj, če delate dr. Joja, so tam od 20 minut naprej, 20 minut je kratka meditacija, pa do 4 ur, pustimo to, ampak recimo veliko meditacije tam 50 minut dolgih, eno uro dolgih. Dajte delati krajše in pa dajte to meditacijo, ki jo boste recimo, če se med meditacijo, če se karkoli ustrašite, pejte it parkrat z odprtimi očmi, tako da samo poslušate. Da samo poslušate, pa dajte takrat opazovati, kako je, potem pa počasi prejdite na to, da delate z odprtimi očmi, pa tudi lahko recimo z odprtimi očmi. Meni je zelo, jaz veliko delam teh walking meditation na prostem, in mi zelo paše, takrat zaprem oči, ampak sem obrnjena proti soncu. Ne? Ne dnevna svetloba kot tak, ampak prav v sonce. Ne? Eno tako neverjetno moč mi to daje. Mogoče probajte na ta način. Ne? In potem šele kot zadnjo fazo, da je tema, pa da imate te blindfolds, ko se reče, maske za oči. A se dobi certifikat na... Ja. Ja, super vprašanje, hvala za to, ker nisem povedala. Torej, dobite originalen certifikat od NeuroChange Solutions, ki je podjetje dr. Joja z svojim imenom. Torej, originalen certifikat v angleščini dobi vsak udeleženec. Pa imamo eno vprašanje, kaj lahko dela s tem certifikatom ali lahko pomagaš naprej drugim? Ja, torej, vi se naučite teh tehnik in njih seveda lahko. In to je namen, primarni namen, da jih uporabljate za svoje namene, za svoje bližnje, lahko jih uporabljate v svojem podjetju, ne smete pa seveda tega učiti. Ne? To lahko učimo samo tisti, ki smo njegovi trenerji, uporabljate pa jih, ne? Če, lahko, če nasplošno rečem, pri ljudeh z ljudmi, s katerimi živite, bivate, delate in ste. Obstaja individualna obravnava? Obstaja, jaz tega ne delam, večina nas trenerjev ne dela, zato ker, tako rečem nekomu, ne, včasih me pokličajo, pa bi prišel, pa ustrajajo, vedno rečem, pridite na retreat, ker individualno, če bi želeli doseči isti rezultat, se pravi, tam je 4-dnevni program od jutra do večera, če bi mi samo delček tega želeli, ne, že vidite, da je to velikansko število ur, poleg tega je pa vedno v skupini veliko, veliko močnejše. Glih delali, sem imela nadaljevalni retreat z nadaljevalno skupino, se pravi meditatorji, ki že nekaj časa meditirajo in so rekli, kako je to drugače, kot takrat, ko delam to sam doma. Ima ta vpliv skupine, se ustvari neko posebno polje. Potencira se. Potencira ne, se. Ne, to se tako potencira, da je neverjetno. Tako da, ja, vsakemu potem priporočam, prite na retreat. In potem rečejo, o, še dober, da sem prišel. Ne pa na neko individualno svetovanje. Ok, super. Bi želela povedati kaj za konec? Ja. Zdaj smo počas proti koncu, večino vprašanj smo odgovorila, ja. Povedala smo marsiktero praktično informacijo. Jaz bi rekla tako, ko človek začne uporabljati ta orodja, to se odpre en nov svet. Jaz recimo odkrvem zase, jaz rada raziskujem, rada se učim, jaz sem hodila na vsa možna ne, ampak res, na ogromno število izobraževanj v tujini.
In to kompleksnih izobraževanj pri odličnih trenerjih, Tihar Vekerju, pa njegovih trenerjih, pri Tonyju Robbinsu, vsa izobraževanja, kar je bilo možno. Ko sem pa začela delati te metode od dr. Joya, in ko me kdo vpraša, zakaj sem se tukaj ustavljam, zakaj tako intenzivno zdaj to počnem, rečem to. Da prej sem se učila tehnike, prej sem se učila procese, kar je super, ker se naučiš, implementiraš in prej ali slej je rezultat. Dr. Joe pa uči how to become, kako postati, kako biti to, kar si želiš biti. In to je pa neka višja stopnja. Nekako nekaj doseči, kako spremeniti komunikacijo, kako uporabiti to orodje v timu, kako ne vem kaj, ampak kako postati. In to, kar bi rada rekla vsem, ki zdaj poslušate in ki ste bili en del ali pa ves čas z nama, bi rada rekla to, da samo začnite to delati, začnite to prakticirati. Enim je redkim sicer, ampak enim je dovolj, da to preberejo in potem so, recimo, da znamejo eno knjigo v roke in potem so tako disciplinirani in tako delajo, da to lahko že sami implementirajo v svoje življenje. Eni začnejo sami meditirati ali pa meditirajo po kakšnih drugih metodah in tudi seveda lahko dosežejo te spremembe. Ampak zagotovo ena taka podprta pot je to, da naredimo to pod nekim vodstvom. In tisti, ki čutite, tisti, ki veste, da želite živeti svoje življenje na nekem drugem nivoju, da želite aktivno ustvarjati in kreirati svoje življenje, potem pridite na seminar. In tukaj res se naučite, osvojite to in enkrat, ko to znate, ta formula je pač zavedno. In lahko implementirate na katerokoli področje. In karkoli se dogaja z vami v vašem življenju, zdaj tukaj je bila kakšna diagnoza, je bila, verjamem je, pač izzivov je ogromno, v današnjem času je ogromno izzivov, na področju odnosov, v službah, vpeti smo v 100 stvari naenkrat, čas se tako hitro vrti, kot se ni še nikoli. Ljudje zahtevajo toliko od nas v službi, doma, otroci, vse je tako intenzivno. Vzemite si čas zase, vzemite si čas zase, pa če je to za začetek 5 minut ali pa 10 minut, da se umirite, da se začnete zavedati, kako živite, kdo ste preko dneva, katere misli mislite, katera čustva čutite in jih ne želite več, kaj delate in ne želite več tega početi. In vam zagotavljam, da se vam bo začelo prej ali slej obrestovati. In tistih 10 minut boste potegnili na 15 in na pol ure in boste videli, kaj pomeni, ko se človek zjutraj zbudi in naredi mentalno vadbo ali pa meditacijo in si skreira dan in potem živi iz nekega notranjega stebra, iz notranjega miru in iz ljubezni. To je popolnoma drugačen dan in seveda dan se raztegne v tedne in na koncu to postane naše življenje. Čudovito povedano. Hvala. Jaz se ti zahvaljujem, ker si bila danes moja gostja in verjetno tudi vidim komentarje, pišejo najni poslušalci, hvala, hvala, hvala. Bo si lahko potem te komentarje tudi ti pogledala, ko boš gledala posnetek, so živo komentarji napisali, no, ti bo sigurno zanimivo. Ja. Da, res hvala ti za to, da si nam vse te stvari delila z nami in želim ti vse najboljše. Hvala vsem, ki ste naj spremljali, hvala za vse vprašanja, hvala za vse komentarje, hvala za čudovito energijo. Ja. In imajte čudovit večer, imajte čudovit teden. In se vidimo kmalu z naslednjim gostom oziroma gostjo v naslednji priložnosti in naprej raziskujemo nove dimenzije naših življenj in kako stopiti na eno višjo stopničko, na eno višjo vibracijo. Tako da najlepša vam hvala in bodite lepo in imejte se čudovito in se zabavajte in imejte se radi. Ja, Nec, hvala ti za to povabilo, hvala za tvoje čudovito poslanstvo, hvala vsem, ki ste bili z nami, živite čudovito življenje. Hvala iz srca. Čau.
Čau, srečno.